Na katerem delovnem mestu ste trenutno zaposleni in katere so vaše glavne delovne zadolžitve? Trenutno sem vodja oddelka za nadzor prometa in reševanje na morju pri Upravi za pomorstvo. In naše glavne naloge se, kot že nekako rečeno, je varnost pomorskega prometa in reševanje na morju. Kako ste ob iskanju zaposlitve na kopnem izvedeli za vaše delovno mesto? Dejansko, ko sem bil na dopustu med časom, ko sem še deloval na ladjah. Kako dolgo ste že zaposleni na sedanjem delovnem mestu? Ali lahko na kratko opišete vašo karierno pot do danes? 10 let sem na Upravi za pomorstvo, na tem delovnem mestu približno 4 leta. Drugače sem bil seveda oficir na ladjah trgovske mornarice, od 3. častnika do 1. častnika in potem nekaj časa pristaniški nadzornik na upravi in sedaj pa vodja oddelka. Katere izkušnje in kvalifikacije ste imeli pred prijavo na to delovno mesto? Dejansko delo na ladjah. Katera znanja in veščine so potrebna za to delovno mesto? Dejansko poznavanje ladje, vse, kar je povezano z ladijskim prometom, seveda tudi, ker smo uprava, tudi seveda zakonodaja in dejansko za moje delovno mesto tudi organizacijske sposobnosti. Katere osebnostne lastnosti, torej fizične sposobnosti, osebnostne lastnosti in zanimanja se vam zdijo pomembna za to delovno mesto? Fizično moramo biti dobro pripravljeni za reševanje na morju v vseh vremenskih razmerah, po dnevi, po noči. In ostalo pa, seveda, kot rečeno, biti sposoben sprejemati novosti in podobno. Ali vam je delodajalec na tem delovnem mestu nudil kakšna usposabljanja in katera so to bila? Da, usposabljanje v smislu strokovnih usposabljanj, ki jih rabimo za opravljanje našega dela, kot tudi seveda študij obdela. Kako poteka vaš delovni dan in katera so vaša običajna opravila? Pogostokrat seveda administrativna dela, drugače pa tudi seveda, kot sem že dejal, kakšno reševanje na morju in podobno. Kaj vam je pri vašem delu najljubše? Biti na kopnem dejansko sedaj. Ali ima vaše delo tudi kakšne večje slabe strani? Niti ne. Kako mislite, da se bo vaša poklicna pot razvijala v prihodnje? Dejansko o tem nisem razmišljal, ampak nameravam zaenkrat gledano ostati na Upravi za pomorstvo. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki želi delati na enakem delovnem mestu, kot je vaše? Da si pridobi čim več izkušenj na morju. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki se še odloča o svoji poklicni poti in razmišlja tudi o zaposlitvi na delovnem mestu, kot je vaše? Da dobro premisli in se potem odloči.